Ok, evo, zdaj prva stvar, tole kakaj pla dol, tole je antifriz, sem ugotovil. In se potipaš takole. Ok, tole je bencin zdaj. Prej bil antifriz, zdaj pa bencin. Boxe smo dol, dol. Treba to čim prej zadvigant, pizderijo gor. Zdaj pa sajdu, kako bomo to hitaj uspeli. Takole je. Imamo ga, evo. Ajde, gremo. 1, 2, 3. Pa gor. 3, 4. Ja, sem še zdaj lažen. Zdaj sem še pogledamo pa ocenimo škodo. Motor je v stran, tukaj je bil že prej. Zvid ga. Jaz sem še videl, tukaj se malo tili, ampak to nima načeze. Takole, evo, malo. Pa se že sija spet nazaj. Tole plastike. Treba pa pogledati, če je to prešalfan, dober. Tole je. To je pa šafan. Guma, nič posebnega. Diski so ok. Tukaj se bi se na tole, pa na tole se nastavno. Kufar, evo, takle je kufar. Nič se ne vidi, kaj je sonce. Tele je v stran. Male plastika, trpela, ampak... Tole se, evo, tole je to malo. Tukaj je moja nalepka šla dol. Drugač pa v enem kosu, dajte tudi. Še vedno je simetrično vse. Nič se ni polomil, nič se ni skrivil. Tako da ja. Evo ga pa je gor spet.